več danes nisem jaz pomemben, ampak bi rad napovedal Ja, dober večer, z moje strani očitno Boris padel dol, tako da bom kar sam sebe predstavil. Roman Rasulnik je moje ime, star sem 58 let, mogoče najprej par stavkov, da se vam predstavim. Upam, da mene slišite. Ne? Super. Mogoče, da povem par stavkov o sebi najprej, no, da malo veste, kdo je vaš sogovornik danes. Reč, poslovno gledano sem freelancer že celo svoje življenje, politično apolitičen. Politika me zanima bolj z antropološkega pa zgodovinskega vidika, versko panteist, drugače pa spoštujem ljudi, ki imajo na eni strani vizijo, na drugi strani pa pogum in tudi držo, da zasledujejo, da se fajtajo za to svojo vizijo. Drugače imam zelo rad, imam gore fotografijo potovanja mojega starega kemperja, še veliko načrtov, kam bom se šel v življenju. Drugače pa občudujem tudi naravo, rad imam zelo knjige, pa ljudi, ki so zaznavali našo preteklost, od katerih se zelo veliko lahko naučim. Zdaj s tem poslom sem se srečal pred dobrima 2 letoma. Zakaj sem izpostavil ravno to, koga spoštujem? Zato, ker v bistvu so ravno ljudje bili tisti, ki so, bom rekel, zelo močno vplivali na to, da se odločil, da je to postala zdaj moja kariera. Zdaj bom z vami podelil par slajdov, zato ker ena slika pove tukaj 1000 besed, ne. Ok, se vidi zdaj? Vse? Super, hvala. Ja, rekel sem, da spoštujem ljudi, ki imajo integriteto, ki imajo vizijo, in to so 3 ljudje, ki so v bistvu najbolj močno vpliv imeli pred dobrimi 2 leti. Tule na levi strani sta Eja pa Phil, to sta moja prijatelja, poslovna partnerja iz Avstralije, ki sta v bistvu prišla v Slovenijo, ko v Sloveniji praktično še ni bilo sploh tega podjetja. Jaz sem se odločil, pa bilo je v Sloveniji, ne vem, 2-3 ljudje so bili vpisani in sem bil zelo počaščen, da sta prišla na drug konec sveta, pa sploh nista nikoli še slišala za Slovenijo, in ko sem videl, koliko imata onadva močno zavezo v temu, kar počneta, me to, bom rekel, zelo prevzel, zelo sem bil ponižen, zelo počaščen, da sem dobil tako priložnost, da se lahko učim od takih ljudi. Potem čisto dokončna odločitev moja je pa prišla še 2 meseca po tistem, ko sem šel pa v Moskvo, da sem spoznal lastnike. In tukaj na desni strani en od solastnikov, naš vizionar, mladi 31-letni, mislim, da je imel včeraj rojstni dan, Chris Ress. Zakaj? Ja, zato, ker v bistvu življenje me je predvsem na drug način naučil, da ponavadi so ljudje tisti, ki za neke zgodbe naredijo veliko uspešnico, in tudi obratno. Se pravi, ljudje so tisti, ki lahko iz sicer dobre ideje lahko naredijo šmoren. In ko sem videl, kakšno vizijo ima ta fant mladi, kako si želi narediti nek pozitivni impact na tem svetu, seveda sem se odločil, da je ta njegova vizija tudi moja. Zdaj, če se malo zadržim pri naslednjem slajdu, glede na to sem od danes pogovarjal o denarju, bom malo si izposodil tega zelo znanega avtorja, Roberta Kiyosakija. Če ste prebrali kakšno njegovo knjigo, veste, o kom govorim, če jo še niste, vam to prav priporočam. Zato, ker v bistvu gre za neko tematiko, ki nas v šolah ali pa v življenju ne naučijo. Njegova najbolj znana knjiga je Bogati očka, revni očka, to je iz druge njegove knjige, Kvadrant denarnega toka, kjer govori o tem, da v bistvu ljudje zaslužimo na tele 4 različne načine. Na levi strani so samo zaposleni pa zaposleni, na desni strani pa lastniki poslov pa investitorji. Zdaj jasno, velika večina, 95% ljudi na levi strani. Jaz sem vam že prej povedal, da sem freelancer cel življenje, tako sem bil zelo malo časa v službi klasični, tako da sem vrnil štipendijo tisti firmi, ki me je financirala, tam od 19 do 24 leta, in sem še zelo hiter med samozaposlenjem. To se fajn sliši, sam sebi si svoj šef, super, je pa seveda cel kup izzivov to prinese, težko se nekaj zelo unikatnega spomniti ten svet, prav samo zaposlitev ponovadi s sabo prinese predvsem velika tveganja, ki treba predvsem investirati v svoj biznis in tako naprej. Tako da, kadar mi šlo super, sem bil teglaven že, kadar mi ni šlo super, sem tudi 3-krat bankrotiral v življenju, tako na celi črti. Se pravi, v vsakem primeru, če sem bil še vedno na levi strani, se pravi, še vedno sem menil svoj čas za denar. Se pravi, to, kar je edino tem ljudem, ki so na levi strani, da menijo svoj čas za denar.
ne, in vsi imamo samo 24 ur časa na dan in večkrat delati pač ne moramo. Se pravi, to ni siguren način, ki vsaki tako prav, ni način, da pridete do neke finančne neodvisnosti. Se pravi, meni je pa to, da imamo oboje v življenju, čas in denar, zelo pomembno, zato sem cel življenje iskal način, kako priti na desno stran, na desno polovico, se pravi, da imamo to uravnoteženo, se pravi, lastniki poslov imajo uravnoteženo, imajo oboje, imajo denar, ker imajo velike posle in imajo sistem, ne, se pravi, imajo zaposlene, ki delajo za njih in praktično si lahko privoščijo tudi, da, ne vem, gre za pol leta na jadranje in njihov posel še vedno teče. Zakaj sem začel s tem Kiyosakijem? Zato, ker tak tip posla, ki vam ga danes predstavil, vam ali pa nam omogoča, da lahko s časoma, seveda to ni kakšna igrica za čez noč, da danes nekam date 100 evrov, pa boste bogati drug mesec, daleč od tega, gre za zelo resno in veliko podjetje, ampak s časoma v nekih 3-4 letih, odvisno od tega, koliko pač temu posvetite svoje energije, svojega srca, lahko pridete, imate sistem, pa nas imamo sistem, da lahko pridete na desno polovico, se pravi, da imate oboje, čas in denar. In jasno, potem, ko imaš denar, lahko si tudi investitor, potem lahko biti v tem kvadrantu četrtem, kjer v bistvu denar dela denar. Zdaj, če malo pogledamo, kaj se pravzaprav danes dogaja, kam gre ta ekonomija, jasno, če razmišljamo o tem nekem svojem lastnem biznisu, je fajn malo poznati tele dejstva, ne. Dejstvo je, da so se pač seli na internet. Danes je preko 5 milijard uporabnikov mobilnih telefonov, preko 4 milijarde, se pravi 2/3 človeštva uporablja socialne medije, preko 5 milijard je že uporabnikov interneta. In če gledamo samo uporabnike interneta, ne, tukaj imate en podatek v spodaj, da povprečni uporabnik interneta preživi na netu neverjetnih 7 ur. Jaz ne vem, koliko vi preživite, no, meni se ta številka zdi prav smešna, neverjetna, no. Zakaj je to pomemben? Ja, če danes razmišljamo o nekem lastnem biznisu, je zelo fajn imeti te stvari pred očmi, se pravi, da delamo nekaj, kjer je preko interneta. In naše podjetje je točno to, se pravi, v našem podjetju imamo izključno digitalne produkte in ravno zato mi je fino, ker pač lahko delamo kjerkoli. Jaz se čez en mesec selim za pol leta v Dalmacijo, lahko delate s kjerkoli na svetu, edina potrebna stvar, ki jo morate imeti za to, da lahko delate takle tip posla, je nasmešek in interneta povezava. Se pravi, vsi naši produkti so digitalni, delamo brez mask, lahko brez testiranj, brez PCT-jev, brez kakršnega koli tveganja. Se pravi, lahko bi rekel, idealen posel za današnji čas. In ta posel lahko začnete za 30 evrov enkrat na leto. Se pravi, za 30 evrov dobite svojo spletno trgovino, kjer so vsi ti produkti, ki bom danes na kratko v opisu in tudi povedal, potem seveda na koncu tudi povedal, kakšni so možni zaslužki. Se pravi, ni treba popolnoma nič izumljati. Delamo priporočilo, delamo s produkti, ki jih je nekdo drug razvil, ki ve, kaj počne. Se pravi, za vse je poskrbljeno. Na spletni strani so produkti digitalni, se pravi, kamor ni treba noben nič dostavljati, gostovanje, spletna stran, domena, obračuni, vsak ponedeljek imamo provizije, podpora stranka, se pravi, popolno vse je poskrbljeno, vse, kar je naše delo, je to, da širimo informacije. In točno to jaz danes počnem in točno to počnejo ljudje, ki so vas danes povabili na to prezentacijo. Se pravi, imamo takele webinarje, takele Zoom klice v različnih jezikih, različnih časovnih conah, po celem svetu delamo, se pravi, cel svet je naše tržišče, iz dnevne sobe oziroma izpod palme oziroma iz kjerkoli pač želite delati. Zdaj, čisto konkretno, naše podjetje se imenuje Success Factory, ustanovljeno je bilo pred 5 leti v Estoniji. Estonija je zelo zanimiva država, ker ji pravijo tudi Silicon Valley Evrope, zato ker v bistvu vsa tehnologija najnovejša, kar se Evrope tiče, prihaja iz Estonije. To je njihovo nacionalno gospodarstvo in to je super, se pravi, prihaja podjetje z svojimi produkti iz države, kjer vejo, kaj delajo, kjer vejo, kako se stvari streže. Ko sem jaz začel pred 2 leti, bila ena pisarnica ali 2 v Talinu, zdaj teh pisarn že več po celem svetu, se širimo zelo hitro, zadnje 3 mesece sploh eksplodiral ta posel. Praktično smo šele leto začeli dejansko resno delati z Evrope. Prej prve 3 leta je več ali manj bila struktura naša v državah tretjega sveta, na Bližnjem vzhodu, v Afriki, v Latinski Ameriki in tako naprej. Tako da letos praktično smo šele prav zelo resno začeli tudi v Evropi. Tukaj še enkrat vidite ta ustanovitelja, Chris Ressa in Nilsa Grosberga. O Chris Ressu sem vam že nekaj povedal, se pravi, on je bolj ta vizionar, skrbi za vizijo, za ideje, on je kreator idej.
Nils Grosvenor pa bolj za ta poslovni del posla skrbi. Zdaj, pred enim letom so sedež, ta marketinški del firme preselili v Amsterdam. Ravno pred 2 tednoma je bila tudi otvoritev, smo kupili popolnoma nov štuk, cel štuk od Bookinga, smo v isti hiši in tam gradimo tudi zelo moderen snemalni studio. Boste kasneje videli, zakaj je to pomemben. Zdaj, kar se tiče naših produktov, mogoče samo še tole, lahko tudi na spletni strani Business for Home preverite malo nas, ne, se pravi, to je neodvisni portal, ki ocenjuje vsa podjetja, vsa relevantna podjetja iz področja direktne prodaje in imamo najvišjo bonitetno ceno, kar sploh lahko podjetje ima. Se pravi, za tako bonitetno ceno ponovadi podjetja rabijo 5, 10, 15 let, da lahko tako bonitetno ceno dobijo, mi smo jo dobili že po 3 letih. Se pravi, spletna stran Business for Home, tam si pogledajte, mogoče malo pokruzite, kjer so največji zaslužkarji v direktni prodaji. Ja, rekel sem, zdaj pa, kar se tiče naših produktov, imamo več popolnoma različnih produktov in vsak pokriva en zelo poseben sektor. Se pravi, tako je naša kriptovaluta pokriva najhitreje rastoči trg. Se pravi, ne vem, koliko vi poznate kriptosvet, jaz bom danes malo opisal našo kriptovaluto, malo bom povedal, o čem je drugačno od množice, silne množice, ki je danes v zuniji. Potem pokrivamo največji svetovni finančni trg, se pravi Forex, in potem pokrivamo prihajajočo industrijo, ki se pa reče virtualna realnost, razširjena realnost, pa o tem malo kasneje. To, da vidite, da znotraj naše marketinške firme imamo popolnoma različne produkte, tako da smo zanimivi lahko za zelo različne ljudi. Zdaj gremo po vrsti, se pravi najprej naša kriptovaluta, tisto, kar je največja naša posebnost, pa v bistvu sploh ne bi smela biti posebnost, je ta, da v bistvu naša kriptovaluta je namenjena temu, da bi ljudje uporabljali kot denar. Se pravi, ne, da bi bila to zdaj sredstvo za špekulacijo na borzi, pač veliko ljudi danes še vedno razume kriptovalute kot neki, danes poceni kupam in jutri drago prodam. Se pravi, kriptovalute so pred 13 leti prišle, so se rodile zaradi tega, da bi bile nadomestno plačilno sredstvo, da bi bilo alternativno plačilno sredstvo, se pravi, da bi ljudje uporabljali to kot za plačevanje, kar bi bilo poštenejše, hitrejše, boljše in tako naprej. Se pravi, v bistvu firma se je vrnila nazaj na začetek, želimo narediti tako poslovno okolje na tak način, da bodo ljudje to uporabljali kot plačilno sredstvo. In želimo biti ena bolj uporabnih kriptovalut na svetu. Seveda je to zelo ambiciozna zamisel, ampak za to ambiciozno zamisel stojijo Estonci in stoji odličen marketinški plan. Se pravi, na eni strani imamo superiorno tehnologijo, ne uporabljamo za transakcije tega blockchaina, ki ga vsi poznate, mogoče tisti, ki malo ste kaj slišali že v kriptovalutah. In ta naša tehnologija je zelo eco-friendly, se pravi, ne uporabljamo mininga, vse transakcije naše so praktično zastonj, blazno hitre, okolju prijazne, se pravi, imamo zelo napredno tehnologijo, imamo fundamentalno vrednotenje te naše kriptovalute, kar pomeni, da nas ne boste našli še na nobeni borzi, da bi se z njo trgovali, ampak v bistvu vrednotimo vrednost naše kriptovalute potem, koliko je dejansko res vredna v zunanjem svetu. Se pravi, vredna je pa toliko, koliko je na eni strani uporabnikov in koliko je na drugi strani sprejemnih mest, kjer jo dejansko lahko uporabljate. Smo ena redkih podjetij iz kriptosveta, ki imamo zato, ker počnemo tudi vse operativne licence, ki jih je izdala estonska vlada. Vse to so javno dostopni podatki. Se pravi, vsak lahko to preveri, pogleda te licence, se prepriča na svoje oči, da je popolnoma na varni strani. Imamo tudi zelo omejeno število te naše kriptovalute in sicer samo 9 milijard in smo tik pred koncem distribucije preko SuccessFactorja, se pravi preko priporočilnega marketinga, tako da v roku meseca pol, največ 2, se bo ta prodaja končala. Tako da je danes še prilika po zelo ugodni ceni dobiti. Mogoče tle še en slajd, kaj pravzaprav pomeni tole fundamentalno vrednotenje, da se te malo predstavljali. Zdaj nas je 650 tisoč, slabih 700 tisoč še zdaj ljudi, članov v skupnosti SuccessFactory in približno 1500 sprejemnih mest. Se pravi, za vsakih 10 tisoč novih uporabnikov gre cena gor za 1 cent in za vsakih 100 trgovcev novih, se pravi, sprejemnih mest, kjer se je možno plačati z našo kriptovaluto za 1 cent. Poleg tega je zelo pomemben še ekosistem, to je pa v bistvu vsa tehnologija in vse ostale platforme, ki jih podjetje gradi, zato se bo dalo dodatno, poleg zunanjih sprejemnih mest, uporabljati našo kriptovaluto. Tako, na eni strani smo uspešni, vidite, nas je 700 tisoč, 1500 sprejemnih mest,
To je super, ne? Po drugi strani so te pa strinjali z mano, da globalno gledano to še nekakšna velika cifra. Se pravi, če je cena odvisna od sprejemnih mest in od uporabnikov, to pomeni, da v naslednjih 2-3 letih, ko bo podjetje samo prevzelo distribucijo nadaljnjo ostalih 2/3, bo ta cena bistveno hitreje rasla, tako da je danes res krasna prilika po zelo ugodni ceni še vedno dobiti. Ok, gremo naprej na naslednji slajd. En bistven del tega našega ekosistema je pa plačilni procesor DuckPay, ki ga pa dobijo sprejemna mesta. Se pravi, če smo na eni strani uporabniki, moramo tam, ko prijemo k trgovcu, mora ta trgovec imeti nek software in ta software se imenuje DuckPay. To se mi zdi super, ne? Zato ker zdaj v Sloveniji je 80,000 SP-jev menda in 2/3 jih ima ali pa jih bo imel v naslednjih mesecih in letih zaradi te ludnice, v kateri živimo, hude izzive z novimi strankami, z novimi trgi, ne? In na ta način v bistvu vsako sprejemno mesto dobi eno ogromno podporo naše skupnosti, dobi brezplačno reklamo in na tretji strani sprejemno mesto to popolnoma nič ne košta. Se pravi, popolnoma je to brez stroškov, brez nadomestil in zato ne vidim veliko razloga, zakaj bi podjetje sploh temu reklo ne. Če pa vi date tako priporočilo, pa seveda dobite tudi eno provizijo, ampak o tem malo kasneje. Zdaj zaenkrat je to sprejemno, ta plačilni proces namenjen samo naši kriptovaluti, ampak glede na to, da sem vam povedal, da imamo zelo hitre in poceni transakcije, verjamemo, da bo ta naš plačilni procesor DuckPay v prihodnosti uporabljale tudi nekatere druge kriptovalute. To bomo pa videli v naslednjih 2-3 letih, katere kriptovalute bojo v prihodnosti sploh preživele od teh 12,000, ki jih trenutno na trgu. Ok, naslednji slajd. Zdaj se seveda sprašujete, na kakšen način lahko dobite. Pri nas lahko dokupite to našo kriptovaluto v paketih, se pravi, paketi so dostopni, vidite, da vsak žep so od 50 € pa do 5,000, 50, 100, 250, to je ta kolona tukaj zgori. In za vsak paket, ki ga vzamete, je potrebna tudi vezava 1 leto, 2 ali pa 3. To zdaj praktično uporabljajo vsi ponudniki teh novih kriptovalut, ki prihajajo na trg, ne, temu rečejo staking ali pa holding ali pa so še drugi te izrazi. Zakaj je to pravzaprav potrebno? Je z večjih razlogov. Enega sem vam danes že 2-krat omenil, se pravi, dejstvo je, da moramo več sprejemnih mest narediti, več mora biti te možnosti, ki jo lahko uporabljamo. In seveda tudi ljudje se moramo naučiti, moramo to v svoji glavi sprejeti, da je digitalni denar naša prihodnost. Zdaj že veliko držav uvaja svoje lastne digitalne denar, nekateri že zelo resno, nekateri ga imajo to na lagerju, Kitajci so recimo zdaj pripravili svojo kriptovaluto, Švedi letos umikajo gotovino iz obtoka, se bo uporabljal samo digitalni denar. Se pravi, ampak za vse ta proces je potreben nek čas in zato je tudi pri nas pač potrebno vezati 1 leto, 2 ali 3 in v tem času bo seveda pred vašimi očmi rasla ta uporabnost. Vedno znova boste videli, da prihajajo nova sprejemna mesta, potem rekli, zdaj pa še to, zdaj pa še to, zdaj pa še to. Tako da potem ta bojazen, ki jih bomo pa zdaj porabil, je potem iz meseca v mesec, iz leta v leto manjša in manjša. Seveda, če pa vi zdaj prepoznate to vizijo in ste pripravljeni zdaj to podpreti zdaj, ne pa čez 3 leta, ko bo, ne vem, 50,000 sprejemnih mest, vas podjetje tu zelo lepo nagradite od spodaj cifre, se pravi, večji, ko je paket, daljša, ko je časovna doba vezave, večja je tudi nagrada. Tole bo najlažje izračunati, kar pri tem največjemu paketu. Se pravi, če vežete paket za 5,000 € na 3 leta, dobite še ekstra 90% od DuckCoina zraven. Se pravi, na današnji dan, oziroma ta mesec je cena 79 centov, in če dobite še 90% zraven gratis, kot nagrado za vašo lojalnost, za vašo podporo, praktično ste ga dobili pol cenej. To pomeni, da ste ga dobili praktično za tako ceno, ko sem ga kupil jaz pred 2 leti pa pol. Zdaj, sem vam rekel, da vseh DuckCoinov je na razpolago 9 milijard in samo 1/3 je namenjena prodaji preko affiliate marketinga, se pravi preko podjetja SuccessFactory. Se pravi, samo še 1,6%, tukaj desno zgor, vidite gor en tak kolobarček, ki se počasi zapira, samo še 1,6% DuckCoina je na razpolago na tak način, kot se distribuira zdaj. Ostale 2/3, se pravi, ostalih 6 milijard bo podjetje razdelilo samo, s tem, da se že zdaj pogovarja z večjimi sistemi, z trgovinami večjimi, z menjalnicami. To v bistvu pomeni, da bo ta
kot sem vam že prej enkrat omenil, ta cifra, ta vrednost v naslednjih letih, glede na to bo število sprejemnih mest in število uporabnikov zelo hitro raste v naslednjih letih, seveda tudi bistveno večjo ceno. Če ste kdaj pomislili, ne, zdaj glede na to, da je Bitcoin, vsi govorijo seveda o Bitcoinu, da ste zamudili, ker je dejansko res reden, da je $60,000 nekaj takega, ne zamuditi naslednje velike zgodbe. Zdaj prilika res enkratna. Jaz ne bom napovedal, koliko časa bo še trajalo, ampak mislim, da bo v enem mestu do maksimalno 2 mesecih, da bo ta distribucija preko Success Factoryja končana. Ok, toliko okrog tega našega prvega produkta, tukaj sem se malo dlje zadržal, ker to je v bistvu moja ljubezen, ker sem jaz začel s tem podjetjem, je bil samo DocCoin in pa DocPay. Drugi naš produkt, kot sem rekel, je z največjega finančnega svetovnega trga, z Forexa. Jasno, tudi tukaj kar veliko ljudi se jih kar zmrzi, to so že slišali za unga, da je izgubil, pa ta je izgubil. Naj vam povem, jaz sem se 3 leta sam ukvarjal profesionalno s trgovanjem in sem tudi ogromno denarja izgubil. Ker sem mislil, da sem že blazno dober, da vse vem in potem se je izkazalo, da nisem tako zelo dober. Tisto, kar nam ponuja to podjetje, je to, da vam ni treba biti nič dober, nič vam ni treba vedeti o tem produktu, enostavno od podjetja dobimo znanje. Se pravi, za 49 € na mesec dobite trgovalne signale, to izgleda takole, kot na tem telefonu, in vse, kar je potrebno znati, da ste lahko udeleženi na tem največjem svetovnem finančnem trgu, je, da prekopirate 3 cifre. Se pravi, v teh 3 cifrah vas naučimo, je vso znanje, ki v bistvu morate vedeti, da lahko tradate kot profesionalci. Zdaj, kakšni so rezultati? Seveda pa nas ničesar ne obljubimo. Za razliko od nekih podjetij, ki jih razumem na Forexu, je tisoče nekih podjetij, ki rečejo, pridite k nam, boste zaslužili 3% na dan, pa 12 na teden, pa 40 na mesec in tako naprej, se pravi, pa nas nič ne obljubljamo. Se pravi, itak imate denar na svojem telefonu in kamor ga ne pošiljate v enem podjetju, denar imate vedno pred nosom, vedno likviden, v bistvu sami trgujete, samo uporabite trgovalni namig, ki vam ga dalo podjetje. In cilj našega podjetja je, da bi naredili nekih 10% plus na mesec. 10% plus na mesec. Zdaj, eni meseci so minus, drugi meseci so plus, nekateri meseci so tudi po 30% plus, mislim, da je bil prejšnji mesec 27 ali predprejšnji, da je bil 27% plusa. Skratka, ampak po letu pa pol, odkar imamo ta produkt, smo v bistvu zelo blizu ali pa malo čez temu, da imamo 10% donos na mesec, kar se mi zdi super, ker tudi z 10% donosa na mesec, če malo upoštevate obrestni račun v 7-8 mesecih, podvojite lahko svoj vložek. Se pravi, ta produkt je za razliko od prejšnjega, ki sem vam razlagal, da je to dolgoročna vizija, ta produkt je odličen za tiste, ki rečejo, Roman, vse to je super, ampak jaz nimam časa čakati, jaz moram drug mesec denar zaslužiti, jutri. Se pravi, tukaj dejansko res danes lahko si to naložite, MetaTrader, greste na telefonu, v ponedeljek kupite produkt in na torek lahko, če bo pozitiven trade, imate že svoj prvi plus in lahko kadarkoli ta denar tudi je likviden, lahko ga kadarkoli zdignete. Naslednji naš produkt je pa čist nefinančen, v bistvu pa pomaga ljudem, ki imajo kakšenkoli opravek z drugimi ljudmi. Se pravi, ne gre zdaj samo za sodelavce našega podjetja Success Factory, za kogarkoli, ki ima kakšenkoli opravek, v marketingu, zavarovalničarji, gostinci, kdorkoli, ima kakšenkoli opravek z ljudmi, v bistvu s tem produktom si lahko pomaga prepoznati nakupne navade drugih ljudi. Se pravi, ljudje imamo različne vrednote, na podlagi različnih stvari se odločamo, in če jaz zdaj s tem orodjem uspem prepoznati, kdo je ta moj sogovornik, jasno, potem lahko svojo učinkovitost povečam za 300%, ker sem prej bil uspešen samo pri komunikaciji z meni podobnimi in se zdaj lahko naučim, kako komunicirati z nekom, ki ima čisto druge vrednote, drug drive ima v življenju, seveda lahko to učinkovitost bistveno povečam. Zdaj ta produkt je najboljš probati, tako da ga probate. Zato je tudi podjetje ponudilo, da ko se registrirate, lahko ta produkt probate za ston, ta prvi mesec. Oziroma, nam rekel za ston, da nam je kdo kakregel, potem za 1,22 €. Za simbolični 1 € plus DDV, ga lahko probate in boste videli, na kakšen način vam lahko pomaga. Ne glede na to, boste naš sodelavec, vam toplo priporočam, da to probate, ker vsi imamo opravek z ljudmi. Vsi, se pravi, bolj živimo v tehnološkem svetu, bolj je pomembna ta spretnost komunikacije z drugimi ljudmi. In naš zadnji produkt, na katerem smo še posebej navdušeni,
Zakaj? Zato, ker v bistvu gre za produkt, ki ga nima niti eno podjetje v direktni prodaji na svetu, niti podobnega nič. Se pravi, gre za prihodnost tega, kako bomo komunicirali, kako bomo kupovali, kako bomo potovali. Gre za projekt TheView. TheView je v bistvu virtualna platforma, ki bo združevala različne te napredne tehnologije, od virtualne realnosti do razširjene realnosti, do umetne inteligence in tako naprej. In bo cilj naše te platforme je, da združimo, tle skozi en gospod pada gor pa dol, zelo bi rad gor, pa mu ga internet dol meče. Se pravi, cilj našega podjetja je, oziroma te platforme, da bi to virtualno realnost spravili na raven vsakodnevne rabe. Zato, ker danes ljudje pač imajo nek stik s to virtualno realnostjo in pač mislijo, da je to bolj na ravni nekih igrc. Se pravi, ljudje poznajo virtualno realnost, kot imajo v očeh, ker rečemo virtualna realnost, ampak to je tisto, da je otroci učala gor, pa se igrajo. Tudi to je, ampak po drugi strani tudi že neke, bom rekel, specifične branže uporabljajo to virtualno realnost. Recimo, tukaj imate par primerov iz BMW-ja, tle čisto konkretna slika iz spletne strani, kako se to uporablja za načrtovanje motorjev, za prostorsko načrtovanje, za učenje, recimo v medicini, piloti se učijo virtualni realnosti in tako naprej. Se pravi, to že obstaja. Samo ne obstaja v našem vsakodnevnem življenju. In v našem vsakodnevnem življenju bo zelo hitro to prišlo in ne glede na to, a vi mislite, da boste te uporabljali ali pa ne, ne glede na to, kako se zdaj za glavo držite, jaz pa nikoli tega ne bom uporabljal, bom pokazal način, kako imate lahko od tega pasivni prihodek. Se pravi, ni važno, boste vi uporabljali. Važno je, da spregledate, da vidite, da je to naša prihodnost, se pravi, da je to naslednji megatrend, da se bo to zgodilo, je to zdaj nam všeč, nam ni všeč, bomo uporabljali, ne bomo uporabljali. Se pravi, če prepoznamo pravočasno nek trend in investiramo v nekaj, kar prihaja, v nekaj, kar je next big deal, jaz temu rad rečem, potem lahko imate od tega en delež od prodaje. Boste kasneje izvedeli, kako in na kakšen način. Se pravi, kot sem rekel, pač podjetje ima interes, da bo postavilo to virtualno realnost v različnih sektorjih. Začeli bomo z potovanjem in turizmom, potem bo prišel šport in zabava, shopping, izobraževanje, nepremičnine, gaming, smo rekli, že tako poznamo, poslovne storitve. Zdaj potovanje in turizem, če mačkam pogooglate potem po končani tele prezentaciji, boste videli, da to virtualno realnost že nekatera podjetja, ki so danes zaglavila v turizmu, že uporabljajo, to v svojih najboljših močeh. Že danes imate virtualni ogled Ljubljane, pa že danes, ne vem, Airbnb ponuja virtualne izlete, ne vem, kje, bavarski gradovi in tako naprej. Se pravi, podjetja, tista, ki so pametna, so se že odzvala na to ludnico, v kateri zdaj živimo, zaradi tega lockdowna, v katerem smo zdaj, ampak tudi, če ne bilo tega lockdowna, se pravi, bi ta tehnologija ravno tako zelo močno posegla v naše vsakodnevno življenje, zato ker ta tehnologija nam omogoča, da je ta razkol med nekim resničnim doživetjem, med tem, da greste resnično pogledati Akropolo ali pa resnično, da greste na Eiffelov stolp in virtualno realnost, se pravi, ta razmak, ta gap je vsako leto manjši. Jaz sem še pred enim mesecem na en virtualni ogled Prekmurja, sem šel v en muzej v Prekmurje in moram reči, da je tako živo, da kar ljudje hodijo drug po drugem, ker je tako živo, kot da bi res letel z balonom. Se pravi, to je nekaj, kar pač eni ljudje morajo probati, da se jo prepričali, drugi pa mogoče tudi lahko si že, če imajo bolj predstavo, si lahko živo predstavljajo, kaj vam hočem povedati. Se pravi, to na eni strani je, kot sem rekel, tehnologija nam omogoča, da bo ta približek vedno bližji in bližji. Po drugi strani, kot sem rekel, tudi če ne bilo te korona ludnice, ogromno ljudi nikoli v življenju ni potovalo. Ne vem, če me znam podatek, da 5 milijard ljudi nikoli ni sedlo na avion. 5 milijard ljudi nikoli ni sedlo na avion, se pravi, teh 5 milijard ljudi ne bom nikoli videli Postojnske jame, ali pa Eiffelovega stolpa, ali pa Big Banga, ali tako naprej. To je na eni strani, na drugi strani se da to uporabljati veliko tudi za izobraževanje. Jaz sem še ta generacija, ki sem star 58 let, ko smo se zemljepis po zgodovini učili tako zemljepisne, da sem šel pred tablo, pa sem na globusu pokazal kaj. Se pravi, zdaj se že v mnogih šolah poskusno vaja, počasno, da bi otroci lahko virtualno si ogledali, ne vem, tistele znamenitosti v Italiji, te, kaj že tam, Kolosej, a sem prav povedal, Kolosej, ja.
Ja, jaz rad recimo postujem, pa v življenju, ne vem, 90% še vedno vsega nisem videl, ne, pa sem veliko prepotoval po Italiji, nisem nikoli južneje bil tam od, ne vem, od Milana, navzdol nikoli, ne. Zato, ker enostavno pač življenje naše je prekratek, ne, in če mi bo tehnologija omogočila, da bom lahko si ene stvari pogledal, za katere vem, da jih pač ne moram iti gledati, ker sem pač časovno omejen, bom to seveda z veseljem izkoristil. Potem imate shopping, tudi shopping si lahko na netu pogledate, recimo Walmart, kako je pripravil virtualni shopping in tako naprej in tako naprej. Se pravi, od vsega, kar se bo zgodilo, od vsega prometa, ki vam zdaj razlagam, se pravi, vse te stvari bojo ravno tako plačljive. Če bo še nekdo pogledal Postojnsko jamo, recimo, kot primer, jasno ne bo karta ogleda, ne bo 40 evrov, kot je zdaj, ampak bo recimo 4 evre, ali pa 5, ali pa 7, čisto odvisno, ne. Se pravi, neki bo dobil tisti ponudnik, se pravi Postojnska jama, če to govorimo kot primer, ne. Drugo polovico bo pa dobil tisti, ker bo skrbel za marketing, pa bo to tehnično izvedel, se pravi, ko bo to vse posnel, pa bo poskrbel za to, da jo stranke prišle. Ne, in delež od tega imate lahko tudi vi, koliko boste seveda investirali v Slovenijo. Zdaj imamo trenutno okrog 50 držav na razpolago in lahko participirate, lahko ste udeleženi v tej virtualni realnosti, tako da si vzamete eno članstvo. Ta članstva so ravno tako vidite, da se gledajo za vsak žep, od 125 evrov pa do jurja. In lahko vzamete tudi različne kombinacije. Lahko imate en paket za jurja, pa 2 za 250, pa 7 za 250, pa 1 za 500. Red bi prehiter povedal vse naenkrat, pa sem imel jezik facla. Skratka, toliko so članstva, toliko so vredne tudi države. Zdaj bom kar malo ene par držav pokazal, da ste predstavljali, kaj vam hočem povedati, kaj so te unici. Se pravi, obstajata dva pula, se pravi, od vsega prometa, če ostanemo zdaj kar pri Postojnski jami. Se pravi, v Sloveniji na voljo je določeno število deležev in si bo razdelil ta promet 5% ljudi. Se pravi, v Sloveniji vse, kar se bo karkoli prodal, ali to Postojnska jama, ali to izobraževanje, ali to Bled, ali karkoli bo pač posneto na katerem koli vertikali, bo šlo 5% vsega prometa v regionalni pool, ki si ga bo razdelil določeno število ljudi. Poleg tega pa z nakupom večine držav dobite še nekaj v globalnem poolu, se pravi, to je pa 1% vsega svetovnega prometa, kjer se bo pa stekel promet od vseh držav, ki jih pač bojo na razpolago. Teh držav je zdaj nekih 50 plus, koliko jih bomo na koncu, bomo še videli. Ok, zdaj čist konkreten primer, ne. Zdaj verjetno sem vas zdaj malo zmedel s temi puli, pa s temi ciframi, v bistvu je vsa stvar zelo preprosta. To preprosta, da ljudje ne razumejo, ne, ponovadi se najbolj preprostih stvari pogosto ne razumemo. Ne, se pravi, da imamo primer Japonske. Japonska stane 1000 evrov, se pravi, investirate v Japonsko in imate en delež v Japonski. In ste obenem eden od 3500 ljudi, ki si bo razdelili 5% vsega prometa, ki se bo kdarkoli zgodil na Japonski. Ne, se pravi, vidite, da je ta številka, koliko ljudi si bo razdelili promet, 5% prometa je zelo majhna. Ne, ni to zdaj 50 000, niti 100 000, niti 200 000. 3500 ljudi, 5% vsega prometa, ki se bo kdarkoli zgodil na Japonski. Potem imamo tle eno državo za 500 evrov, ne, ki ima tudi ogromno stvari za pokazati, ogromno znamenitosti, Atene, seveda turistično blazno obiskana in marsikaj ima za pokazati, ne, iz svoje antike, iz zgodovine, 500 evrov in 4000 ljudi si bo razdelili 5% vsega prometa, ki se bo kdarkoli zgodil v Grčiji. Ok, imamo še Italijo. Italija je seveda zanimiva, ne samo zaradi turističnih znamenitosti, ampak tudi zaradi e-shoppinga, ne. Ne, se pravi, enostavno bojo ljudje lahko v Milano šli v shopping, ob 3 popoldne v shopping v Milano, ob pol 4 pa virtualno v Dubaju, tam v nek mall si kupiti stvari, ne. Se pravi, Italija je in modna meka in turistična top znamenitost in stane samo 500 evrov in mislim, da je prodana do danes, se pravi, ta projekt smo lansirali februarja letos, mislim, da je prodana okrog 85%. Andreja bo bolj točen vedno, ker to skozi spremlja, 80-85%. Zdajle bo še več. Ok, pa pod chat napiš, prosim, na koliko je prodana. Se pravi, dejansko Italija bo razprodana v naslednjih 2-3 tednih in še ta posebnost je, da zdaj dobite dvojne deleže za Italijo. Se pravi, za nekatere države
vprašajte tiste ljudi, ki so vas povabili, za nekatere države dobite dvojne deleže za globalni pool. Bo mogoče tle razložiti ta globalni pool. Tle na desni gor strani vidite, vzamete Italijo, dobite istočasno, ko imate en delež v Italiji, dobite 7 deležev v globalnem poolu. In zdaj za Italijo konkretno je promocija, pa še za nekih 15 drugih držav, mislim, da dobite dvojne deleže v globalnem poolu. Sprav imate 14 deležev, 14 delnic, deležev, kakorkoli pač jemljamo tudi v globalnem poolu. Zdaj me seveda ljudje vprašajo, je bolj važno, da imaš več držav, je bolj važno, da imaš več v globalnem poolu. Ja, v bistvu moram povedati, da je oboje enak važen. Moj cilj je, da imam do konca leta 300 deležev v globalnem poolu, da imam vsaj 25 držav. Recimo, to je ena taka cifra, za katero vem, da bo mi finančno preskrbela mene in moje naslednje generacije. Morate razumeti, da ta naložba je čisto netipična. Ljudje me dostikrat vprašajo, ok, pa ko bom zdaj dobil, ko bom zdaj zaslužil z tega. To ni naložba, ki vi danes kupite in boste čez 2 let prodali. To je naložba, ki danes imate Italijo in kadarkoli, se bo v Italiji karkoli prodali, boste nekaj tega dobili. Se pravi, to ni naložba tistega tipa, kupite pol kile zlata in pokaj rabite pol kile zlata prodate, pa pač pospravite dobiček. Zato je to, kar vam kažem, večje, kot ste karkoli kdaj videli, večje kot Bitcoin. Ljudje rečejo, ja, pa poznam prijatelja, ki je, ne vem, Bitcoin kupil za 500 evrov, pa je zdaj zaslužil 100-kratni. Je super, Se pravi, je zaslužil 150 evrov, ampak je to enkratno bilo. Se pravi, zdaj ti pač ponudil, ne vem, si bajto kupil, jahno, ne vem, karkoli si kupil in je to enkratno. Se pravi, tle pa vedno, ko se bo zgodil promet, kadarkoli bomo vedno znova in znova dobili en delček od tega prometa. Upam, da sem uspel malo tole vizijo prenesti, malo širšo sliko pokazati. To je še ena država za 250 evrov. Jasno, v teh državah so cenejše, je potem tudi razdeljeno med več ljudi. Tle vidite, da taka država je pa se razdeli med 10.000 ljudi, teh 5% prometa. In seveda imamo tudi države za 125 evrov, tudi teh je kar nekaj. Peru seveda ima tudi marsikaj za pokazati. Tudi verjamem, da bo velika uspešnica. V Peruju imajo tudi eno zelo veliko znamenitost, ki jo menda tudi zdaj zaprli sploh za turistični obisk. Mogoče je to še en aspekt, na katerega moramo pomisliti. Jaz sem prepričan, da naslednjih 20-30 letih bo ogromno naravnih znamenitosti zelo, če ne že zaprli, pa zelo omejilo obisk. Zato, ker se v bistvu uničuje s tem, degradira se okolje in tako naprej. Se pravi, velik faktor je tukaj, ki ima močan vpliv na to, da bo to dejansko res postala naša, bo rekel, vsakodnevna navada. Ok, tle še enkrat povzetek. Tle so zdaj tele države na levi strani, za katere so trenutno na voljo dvojni deleži v globalnem poolu in kot rečeno 5% v regionalni in 1% v globalni. In vse tele države tle na levi strani do konca meseca lahko dobite dvojne deleže v globalnem poolu. Ok, to je bilo, kar se tiče naših produktov. Potem imamo pa seveda ta del, še poslovni del, ki pa v bistvu pokriva se s tistem, ki sem vam prej povedal od Kiyosakija. Se pravi, lahko si vzamete en produkt, lahko si rečete, ok, vzamem 3 države, super, vidim, da je to res prihodnost, malo se pogovorite z ljudmi, ki so vas povabili, vzamete en paket, si da coinov, ki ima res blazno velik, enormen potencial, lahko ste pa naši sodelavci. Se pravi, na ta način lahko dejansko res potem zgradite tudi en hiter dohodek v relativno zelo kratkem času, seveda vprašanje tega, koliko se temu posvetite. Sam da ponovim to, ker sem ta slajd že pokazal, se pravi enkrat na leto 30 evrov in zato imamo celo kopico nekih nagrad. Se pravi, prvo je od 5 do 10% od vašega osebnega priporočila. Se pravi, kot sem rekel, imamo provizijo vsak ponedeljek, obračunsko obdobje je od nedelje do nedelje, podjetje v nedeljo zvečer pogleda, koliko ste imeli prometa in v ponedeljek dobite na vaš balans, na vaš back office, success factorja, dobite provizijo, ki se giblje od 5 do 10%, odvisno od produkta. Koliko imate osebnih priporočil, je seveda čisto odvisno od vas, več jih imate, seveda hitreje vam tudi začne rasti struktura. Struktura pač pomeni, da imamo binarni sistem, se pravi, vsak naš sodelavec ima samo 2 pozicije. Ta marketinški sistem se je pokazal v preteklosti za zelo učinkovitega, zato ker je
zelo pomaga tudi ostalim ljudem v strukturi. In podjetje ravno tako pogleda enkrat na teden, koliko ste imeli prometa v levi strukturi in koliko ste imeli prometa v desni, in ravno tako dobite 10% podelk od šibkejše strukture. Potem, ko vam ta skupina začne rasti, dobite še neke bonuse za vodenje. Jasno, ker naše delo, kasneje, ko imate neko strukturico, je predvsem to, da pomagate drugim ljudem. Namreč lepota direktne prodaje ali pa affiliate marketinga, in ravno zato imam jaz tokrat to industrijo, je ta, da to ni posel za soliste. Se pravi, tukaj nikakor ne morete uspeti drugače, kot pomagate drugim ljudem. Se pravi, ne morete po tej karierni lestvici napredovati, če nimate za sabo ljudi, ki se ne pomagajo, ste uspešni. To se mogoče sliši malo tako neverjetno, sploh glede na to, da smo navajeni v služb komovčarstva, da v službah smo navajeni piramid, če hočeš prijeti višji gor, moraš ga zdrin dol, če hočeš prehiteti svojega šefa, mora nekdo tam vedno zmaga. Prav, pa nas imamo čisto win-win situacija, delamo kot velik tim, si pomagamo drug drugemu, tako da delate svoj posel, pa nikoli ne sami. Tukaj na levi so potem še te materialne nagrade, pri katerih se marsikdo kdaj ustraši, ponovadi nam tudi tukaj odhajajo z webinarja, ker rečejo, ja, zdaj me pa tukaj s temi Mercedesi prepričujejo, pa s temi vilami, in mene pa že nova prepričajo takole poceni ene fore. Glejte, nihče vas nič ne prepričuje. Ta posel je lahko je dodatek k vaši penziji, lahko je dodatek k vašemu družinskemu budžetu, če se pa odločite, da boste naredili neko spremembo življenja, pa lahko seveda tudi kariera. Se pravi, za tole, da prijete do takih nagrad, seveda to zahteva zdaj vašo neko odločitev. Tako da vsak začne kot član, seveda, in potem napreduje do prvega mednarodnega renka, to je Topaz. In zdaj v Sloveniji vam lahko povem, da praktično še ni višjega kariernega renka, kot je Rubi. Se pravi, tole je ta tretji karierni renk. Prej sem vam na začetku prezentacije povedal, da v Evropi praktično se je leto začel posel šele delati. Očitno, potem, ker sem zdaj povedal, v Sloveniji sploh še nismo orang začeli. Zdaj smo postavili neke temelje, imamo webinarje v slovenščini, imate podporne materiale, imamo izobraževanje v slovenščini, se pravi, smo postavili nek fundament, imamo več produktov, ki smo jih imeli prej, imamo več pisark, ki smo jih imeli prej, imamo više bonitetne ocene, ki smo jih imeli prej. Se pravi, zdaj je temelj postavili in zdaj čakamo mlade ljudi, da bojo rekli, dajmo rock and roll, ker promet, ki ga morate narediti, da prijete do enega take nagrade konkretne, kot je recimo tale črni Mercedes, ki je vreden 55 jurjev, promet, ki ga morate narediti, ni nedosegljiv, bom rekel. Ni to neka cifra, ki je bila znanstvena fantastika. Kako to vem? Zato, ker v bistvu na vsake 3-4 mesece imamo event in takele nagrade, ki vam jih kažem tukaj na tej sliki, jih doseže 300, 400, 500 ljudi na vsake 3 mesece. Se pravi, na vsake 3 mesece je ta posel 300, 400 ljudem spremenil življenje. Če ne verjamete, se pridite prepričati, tak event imamo zadnje leto, zdaj zelo kratkem, zadnji vikend v mesecu, je tak event, vam bom potem na koncu še en video pokazal, kako tak event izgledajo, ampak zdaj ne bo treba nikamor jeti, ta event bo na internetu, seveda, ker zdaj pač ne moramo nikamor jeti. Zdaj je bilo seveda veliko nekih informacij, veliko sem zdaj tukaj govoril, mogoče se niste veliko zapomnili, ne vas potolažim, jaz sem prvi slišal prezentacijo, sem se zapomnil 2 stavka, ampak tiste 2 sta mi bila toliko všeč, da sem potem začel raziskovati. Se pravi, v bistvu gre za industrijo, ki je stara, preizkušena, prehojena, ne se ukvarjati s tem, kako te naredili. Sploh ne. Vprašajte se tisti, zato sem vam spustil tisti film na začetku, če bi radi kakšno spremembo, če bi radi nekaj dodali v svoje življenje, če bi radi stopili ven iz te norišnice, v kateri smo zdaj, kar se tiče, se vidite sami, da ne bom še jaz zdaj o koroni govoril, ker ni webinar temu namenjen. Se pravi, sistem je že postavljen in boste uspešni. Če boste pa sledili sistemu, zato ker industrija je stara 100 let in topla voda je že odkrita, samo čisto enostavno je treba slediti preprostim korakom, ki niso nič zakomplicirani. Jaz v življenju nisem ničesar lažjega delu, nobenih žulov nimam po rokah, hrbet me nič ne boli, delam s tistimi ljudmi, ki hočem, nikamor se mi v koloniji ni treba voziti v službo, prijazen sem z vami, pogovarjam se z vami, to je vse, kar je pravzaprav moje delo, ali tudi vaše delo, seveda. Duplikacija je v bistvu magija do tega, da ste frej. Najprej sem vam povedal, ki je vsaki 5% ljudi ima sistem. Se pravi, ko naredite duplikacijo, ki za sabo naredite 2 uspešna človeka, 2, ki razumeta, 2, ki se borita za svoj dream, 2, ki imata
zdaj je potrebno znanje, ste v bistvu naredili duplikacije, se pravi, več imate takih duplikacij, bolj ste fraj, zato ker imate v strukturi ljudi, ki znajo sami narediti biznis in ga bojo sami naredili. Ne zaradi vas, zaradi sebe, zaradi svojega dreama, zaradi svojih ciljev, ampak vi ste pa free. Oni imajo denar, vi ste pa free. To je pomen duplikacije. Ok, gremo naprej. Je tle še kaj? Ok, potem je tle še ena nagrada za te hitre. Se pravi, če v 30 dneh naredite konkreten promet, 5000 evrov, pol na levi, pol na desni, govorim pol na levem timu, pol na desnem, dobite še ekstra dodatnih 500 evrov v Dacoinih. Zakaj je to tako pomemben? Zato, ker ta posel je ful lušen delati hiter. Ne, če ga delate počas, so počas rezultati, je počas provizija in je potem boring, ki potem ljudje rečejo, ja, saj sem probal, sem bil 3 mesece vpisan, pa ne gre nikamor, ne gre ta biznis. Jaz sem lahko povem, da biznis gre, ne. Pač treba se ga lotiti poslovno, ne kot hobi, ampak resno, to zdaj ne pomeni resno, da morate karkoli blaznega v življenju spremeniti. Ne, še vedno lahko hodite v službo, če imate službo, pač vse, kar naredite, si za 1 uro zvečer televizijo ugasnete, pridite na takle webinar, povabite ljudi, povejte jim, da ste z nekaj super slišali, bi radi podelili informacije z njim in boste naredili lahko tudi hiter. In zato, ker je ta posel lušen delati hiter, je tudi podjetje dodatno nas nagradi za to, dobite 500 evrov v Dacoinih in rekel sem, da je danes 80 centov, pomislite, da bo 80 evrov, ne, kakšna je to gromozansko velika nagrada lahko. Zastonj, for free, zato, ker ste športnik, ker ste hiter štartali. 90-dnevni akcijski plan, ne bom tle veliko govoril več, veliko sem tega že izpostavil, povedal sem, da imate vso podporo, imamo razne evente, povabil sem vas že, da pridete na event, zadnji takšen večji letos, zadnji vikend v mestu, se pravi 30. pa 31. Čisto zadnji slajd vam bom pokazal en video iz Dubaja, kjer smo bili lansko leto. Zdaj, seveda, ne bomo šli v Dubaj, ima to svoje prednosti in pomanjkljivosti. Prednost je siguren ta, da mi smo šli v Dubaj, smo ponudili, smo bili en teden tam 800, 700, 800 evrov, kakor kdo, ne. Ta karta je pa 25 evrov. Se pravi, za 25 evrov dejansko dobite ogromno informacij, vidite, da gre za podjetje, ki resno misle, ki je dolgoročno orientirano, učite se od ljudi, ki so že prehodili to pot, učite se od ekspertov, dobite tole, tisto vibracijo, ki je potrebna, tisti spirit, ki jo morate ujeti, zato da ste lahko uspešni, tako da pobarite ljudi, 25 evrov je, ne bom rekel, da je nič denarja, ker nočem biti aroganten do kakšnega koli zneska, ampak je denar, ki ga dejansko res porabimo, če gremo na eno pico, pa empir zraven, pa gre 25 evrov. Tako da investirajte to v sebe, če še niste pripričani vsega, kar vam priporočam, da prijete na tak event. In toliko sem imel za danes zapovedati vam, čisto na koncu bom za lahko noč vam spustil ta film, 4-minutni iz tega zadnjega eventa v Dubaju. Za vsa dodatna vprašanja sem seveda na voljo, da se pogovorimo individualno, takole na Zoomu, lahko tudi v živo, če obstaja ta možnost, drugače pa seveda želim vam vse dobro in dobrih odločitev v življenju. Hvala lepa in lahko noč. We have gathered in one of the most magnificent cities in the world, Dubai. This is where the flame of Success Factory was first seen. The Diamond Day is dedicated to our amazing Diamond leaders, a special day to have fun and share experiences. This is the beauty of life. Either you do it or you don't. Today was most incredible day in my life. This weekend is a turning point in all of your careers.
growing very strongly. We have more than 450,000 members in our community. So much to come, so much adding to this company and to this concept. But everybody who knows is excited. Celebrate the second anniversary of Success Factory. More than 1,000 people are ready for exceptional recognition, unforgettable experiences, and innovation. Next year, we should have almost 1.5 million members. So this new product is going to change your world. This is what you should do. I don't need you. You need this. You need to be part of this. This can be your vehicle to your freedom for your family. I win. Лидерство – это всегда изнутри, из сердца. We started to believe it. It was real. And it just blew our mind. Why be bigger than your problem? We are the person, we are the people to get this company together with them to the next level. All my dreams are bigger than life. My dreams will go into the history of the future. Ja, Roman, krasno za tole predstavitev in tale filmček na koncu. Še živi spomini so na ta Dubaj. Jaz komaj čakam, da bomo lahko potovali, da gremo zopet v Dubaj, ker je bilo enkratno fantastično, neponovljivo in se že veselim, da bomo zopet stali na odru, zdaj nas bo malo več in da bomo imeli še više statuse. Tako da vsem, ki ste se udeležili nocojšnjega webinarja, se zahvaljujem, obrnite se na prijatelje in odločite se prav za sebe. Časa je ravno dovolj, še da smo lahko vsi na odru Dubaja, kar vas je tukaj na webinarju. Dobrodošli, lep pozdrav. Čau.